Imamo pa različne sorte krompirja, ne? Recimo Igor iz Lovčetiju na krompirju virus Y. Aha, ja, Igor, zdrav. Potem tukaj le imamo Santé. Njučetiju na krompirju. Čakaj na maj, nekaj ti bo sonce in roža za kraj. Sajnička so rožnici cvet. To sem vam prej razlagal, ne? V očeh žarek sonca sveti. Ne čakaj po vladi, ne čakaj maj. Veneni vrati zeleni trav, srce nič ne čaka, bije tik taka. Niče ljubav, zakaj, čakaj na bi na maj. Zdaj, kaj imaš tega aparata, ko vedem, kje smo škota, listo se tu izbečijo ali pa zmanjši? Kaj bi mi drži? Pravi, če bi zdaj F5, ne? Vzgojen za rože, a papirji ostanejo.